Dobro, moraš razumeti. In jaz kaj ne razumem, a? To, da varaš Ivana, ali to, da si pripravljena izdati lastno sestro? Grem, ker ne bom niti minute več ti. Tehniki so na kraju zločina našli še en prstni odtis. Pripada osebi, ki še ni bila identificirana. Doktor Martin Rozman ni več glavni osumljenec. Ja, tega pa nisem rekel. Da puščate to možnost. Jaz imam občutek, da oni ne iščejo več nikogar. Oni so se že odločili, da sem jaz kriv. In zdaj sam čakajo, da zgubim živce in na koncu se priznam. Ja, pa si vsaj malo boljš. Niti ne. Slepič ali pa želčnik. Sej nisem ultrazvok na dveh nogah. Če nočeš na noben način z mano v bolnico, ti bom pa sam vzel kri. Noben od nas noče imeti za sodelavca Lopova. A mislite, da če bil tri čuke v žepu, da bi danes prišel na ših? Kje pa veš, kog narja je bilo noter? Pravljen sem vrnit vse, kar sem vzel. Do zadnjega centa. Narja nisem zapravil, ampak sem ga investiral. Če hočeš, si lahko zraven. Veliko bolj resno je, kot smo pričakovali. Za življenje gre. Zanima me, kako je s primariko Karen. Še vedno je priključena na aparate. Potem obstaja možnost, da se bo zbudila. Obstaja, ampak zelo majhna. Ali si prišla samo dokončati to, kar ni uspelo tvojemu fantu Martinu? Hm? Si prišla izklopati aparate? A? Kaj je s tabo? Kako lahko pomisliš na kitaska? A so identificirali krvni otis? Tega človeka smo imeli ves čas pred nosom. Odito bolnico? Recimo, da ja. Kaj, a takoj jo pokličem rešilca? No, takoj najbrž še ne. Kdaj pa? Čez nekaj časa. Najhujše je pa je prve tri mesece. Pol ta slabost popusti in se pojavijo bolečine v križu. Čakaj, ti hočeš reči, da je Dora... Čist. Popolnoma in dokončno noseča. Babica si, jaz pa nebe. Čakaj, zato tudi bruha sto na uro. Zato ves čas jo očrpa, se izmišljuje neumnosti. Ja, ja, poglej. A vidiš to? A vidiš te cifre? To je nosečniški hormon povečan za 200%! To pomeni, da bo moja... Mala deklica postala mama. Babica boš. O, pa to je krasno. To je čudovito, to je neverjetno, no. Slavko. Trudili smo se, Ljubica. Trudili smo se. Šš, malo tiši, ko mi je zasmala. Zakaj se pa doka pa? A si dobil izvide, Slavko, so negativni? Ne, pozitivni. Se ne vem, je to dobro? Slabo. Ja, kdo drug bi zaradi tega zgubil živce, ampak mislim, da je to v Dorinem primeru zelo zaželjeno. Čestita močka. Čaki, čestitam kaj? Violeta, daj mu kozarc. A ne vidiš, da očka rab prvo pomoč? Čaki, jaz sem Doro napumpal. Nisi se izrazil ravno poetično, ampak v bistvu imaš prav. Ja, okej. Ni mi do tvojih biznisov, ne zaupam ti. Tvoja lastna sestra in Habjan sta te porinila v drek, da bi rešila svojo rit. Potem si odpri oči in si priznaj, da so tisti, ki so te res prevarali, tvoji tako imenovani najbližji. Da, tihan! Ne, pa ne bom. Tvoja lastna sestrca te je zajebala. In vsi, za katere misliš, da so ti prijatelji, družina, na čelu s tvojim farmacevtskim gospodom jebačom. Vsi ti si v tebi tako tako mislili, da si navadna zadrogeranka, od katere ne moreš pričakovati nič dobrega. Nočem te več poslušati. Zakaj pa ne? Ker imam prav. A misliš, da če boš vrnila te tri jurje dolinarju, da se boš oprala krivde, da ti bo verjel? Niti slučajen.
Lahko se tudi raztrgaš, zmer bom imel občutek, da se sam pretvarjaš. Sam nalagaš in ne spremini teme. Nisva govorila o tem. Pol pa mi dokaž, da lažem. Vrn tiste 3 ure dolinarju in boš videla, kako bo reagiral. Najprej jih moram imeti. Sej boš, čez par dni. Sam daš mi ključe in čez par dni ti bom dal ves denar nazaj. No? Očku. Lemo, ex vela, očka. Ja, zdaj spi, no. Spi. Na zdravje. Torej so se ti moji mali ubogi spermi vsem pobrali. Lepota, prosim, kakšni ubogi spermi? Kaj pa ti govoriš? Kako pa ti govoriš o polovici mojega vnuka? To je moral biti napad, strelj direkt na gol. Dej, Slavko, umir se, no. In Dora čist nič ne slud, še vedno misli, da ima drisko. Se res, kdo je bo pa povedal veselo novico? Igor, najbrž bi moral biti to ti, ne? Kaj? Jaz? Kaj pa je? A nisem vesel? Igor, ne boj se. Vse o tem smo se že pogovarjali. Pri vsem vama bova pomagala. Nisem vesel. Ne, nisem vesel. V resnici nisem vesel. To, kar čutim, to je... To je čist noro. Jaz sem najsrečnejši bodoči očka v vesolju. To se govori. Kdaj si se uporodil? Čez 8 mesecev. Oje, bela cesta, to pa kmal. Gledaš grozen. Hvala za kompliment. Tudi ti nisi kaj dosti boljši. Kaj mi, ne sme biti hudo, kad te vidim tako sesuto. Lej, to je tvoj problem. Ni mi vsem, da te noben ne mara. Se veš, da mi je velik do tebe. Noče se pogovarjati o tem, sploh pa ne o nama. In kakšen ima zdaj plan? Spat grem. Ti pa na tla. Ne zdaj. Kaj misliš narediti, ko boš vrnila ta keš? Se boš preselila nazaj k sestri ali kaj? Niti slučajno, v tisto hišo ne stopam več. To se pa sliš odločno. Ne se sliš, kolikor hoče. Tja ne grem, ker bi se mogla skozi grist v jezik. Promaš, ne rabiš njihove prijaznosti. Skupaj jim bova že pokazala. Mi dva pa te bot realen mišično. Zakaj pa ne? Začela bova od začetka, svobodno in brez kompleksov. Samo da sem se jaz človeka, s katerim bom začela od začetka, predstavljala malo drugače, veš. Tako kot tizga tvojega finga farmacevta. Mogoče? Vidiš, v tem je tvoj problem. Brez veze letaš visok, pol pa jamraš. Mislim, noben normalen moški ne bo resno imel v narkomanke. Pa čeprav bil še. Ampak jaz vem, kdo si. Točem vem, kaj se ti plete po glavo. Razumem te tudi brez besed. A res? No, potem mi pa povej, kaj zdaj mislim. Da ima to, kar govorim, smisel. Da bi bilo v bistvu čist fajn zbežati tukaj in pustiti vse za sabo. Nimaš pojma. Ne bluzi. Edin kraj, kjer ti noben ne bo metal naprej preteklosti, je tam, kjer te noben ne prepozna. Majči, midva od nekdaj spadava skupaj. Jaz res ne znam predstavljati nič bolj lepšega to, da bo imela Zdoro otročka. Na zdravje. Na zdravje. Mejhno Doro ali pa Igorja mlajšega. Tukaj pa ali, ste lahko dva hkrati? Čakaj, slahko. Čakaj. A ti misliš, da sem jaz dve buhi, ne dva, ali kaj? Vse možno, kolega. Ali pa tri. Tri. Hat trick, poka. Ne, meni ne več nazivati. Pa tudi vidva se lahko malo zabremzata, no? Violetka, prvega vnuka ne pozabiš nikoli. In prvega otroka tudi ne pozabiš nikoli. Jaz bom oče. Vse se veselim z vama, ampak vseeno si lahko nalivata mečkan bolj previdno. A viš kaj, zdaj ti bo jaz nekaj povedal, Dorina mama.
Kaj mi boš povedal? Jaz se ga bom danes napil do konca. Do nezavesti. Zato, ker sem najsrečnejši človek v vesolju. In skole, zdaj bom jaz... Zdaj bom povedal. Na zdravje Dori in tega mehkega otročka, ki ne ve, kako sposoben je njegov oče. Na zdravje. Upala. Mislim, da ga ima zadost. Še dobro, da ga tako malo nese. Da je prid mi pomagati, da ga vsaj malo osvobodiva. Da se vsaj malo stegne, revež. Igor! Kaj pa je? Kaj je Dora v redu? Ne, se pa točka. Dora sladko spi. Tudi ti si mečkan odpočil, da boš jutri fit pa zdrav. Jaz sem mečkan odpočil? Ja. Ampak to Dora mora počivati. Ja. Ker je v noseča. Ja. Veš, otročka ima. Ko se bo spodila, bo pa zvedla. Ja, prav bo zvedla. Ne, kaj bo zvedla? Ja. Nač ne bo zvedla, jaz jim moram povedati. Jaz jim moram povedati, zatek, ker sem jaz naredil otroka. A jaz sem tukaj šef. V redu, jaz sem naredil otroka in jaz sem mu to povedal. Ja, v redu, šef, ti boš povedal. Okay. Ej, ja. To prepušta mene. Tep. Mene prepušta? Šef. Šef. Znate. Iskreno,
Nimam niti male energije za tale piknik. Sta pa zato otroka navdušena. Veš kaj, če ima ne bi včeraj obljubila, potem bi šla zdaj vsaj še za eno uro spat. Sabina je celo noč jokala. Po mojo nisem spala niti minuto. Jaz tudi ne. Pogreša Matica. Zlo. Koliko naprej se zbujam, ker ga ne slišim dihati. Jaz upam, da se bo ta zadeva s Kernovo čim prej rešila. In da greš lahko nazaj k njemu. Jaz tudi. Tudi jaz nisem mogla spati. Zaradi Martina. Ampak vse se bo danes vrnul, a ne, Daša? Sigurno. To je sem še vprašanje ur. Ja, želim si, da bi ti verjela, ampak ne vem, nekako dvomam o to. Noč ni treba dvomati. Jaz ga bom zlekla z tega 100%. Daša, jaz ne moram spremeniti tega, kar čutim. Ja, pa povzem kakšno tableto ali pa spi nekaj. No, punce, ne bomo se kregali. Men, pa mislim, da tudi Daši bi prav prišla kakšna ura spanja. Teb, Nina, pa mogoče en dolg, dolg sprehod s dvema razposajenima mulcama, ki ves čas čeblata. Kaj praviš? A sem si dobro to spomnila? Ja? Kar, ja. Ja, ja, dobro si to zorganizirala. Samo otrokoma pa nač o Martinu, prosim. Vredo? Prav. Ok. Mamo se? Se imaš. Lahko noč. Lahko noč. Čau. Misliš, da bi morala našega očka končno prebuditi v življenje? Ja, se samo že skuhala kavo. Igor, Igor, zbudi se, dobri princ, jutro je že jutro. Kaj, koga, kakšen papagaj? A misliš, da je fant zrel, da bo oče najenemu vnuku? Rada bi videla, da bi mi pokazal enega moškega, za kjerega se lahko reče, da je zrel. No, čakaj malo, ta je bila pa nizka. Igor, Igor, čak. No, zbud se. Ja? Dora se bo kmalo zbudila in povedati moraš veselo novico. Kavica. Ja, kavica, pa tudi biskvitek bo, samo vstati moraš pa odpreti oči. Kaj pa se je dogajalo tukaj včeraj? Kaj se je dogajalo? Malo si ga pil, ne? Ja, no, smo ga. A se razpavljaš? Ja, ne, ampak glede na to, kako me boli glava, je bilo verjetno prav fajn. Avč. Kaj pa še? Kako kaj še? Mislim, kaj se je dogajalo, zakaj smo ga sploh pili? A smo se uvrstili na svetovno prvenstvo, ali kaj? A je bilo novo leto, kaj? Ne, neč tazga. Pili smo ga enostavno na zdravje. Čigavo. Je na zdravje vajenega otroka. Oje, bela cesta, se res izumil otroka. Ja, in najboljš boš naredil, če lepo vstaneš, tamle vzameš pladen in ga neseš Dori v sobo. Ja. Zajtrkom, bret, ne? Okay, ja, se že veselim, kako bo reagirala, ko bo slišala za otroka. Čakaj, čakaj, počas, počas, jaz se orientiram. Se pravi, jaz sem otroka, Dora tega še ne ve in jaz ni moram to povedati. Ampak kako pa naj to povem? Se smrtim, ka en teden star štumf. Tudi zgledaš podoben. Oh, hvala, Slavko. Čakaj, kupati moram rože. Velik rož, cel šopak rož. Pa stoširati se moram, umiti si moram lase. Fuj, umiti si moram zobe, ampak daj ne naredim vse to. Dobar, te rože prepust meni, jih bom jaz zrihtil. Okej. Okay. Ti pa pek pa se stuširi in ne špari z vodo. Zmrzlo, okay. Lepo pobuč. Okej, okay, vstan, pet kopalnico. Stuširi in ne špari z vodo. Tako. Vritu, ej, hvala vam, fanta. Ampak, ej, ne povedati, prosim, Dori ne povedati. Če bo ostala prej, to novico moram sporočiti jaz, v redu? Ja, šep. Okej. Okay. Ja, kopalnica. Nama se ta jesen življenja res lepo začenja. Kaj praviš, babica? Če bo ta otrok tako obrisan, kot je njegov oče, pa se mava res česa veseliti. Veš, Lara, tole grozdje se poimenuje po tvoji babi. Ja, vem, ja. Jaz se čest nač ne spomnim. Se jaz tudi ne. A bo zdaj kaj žalostna za dne? Ja, zelo. Zakaj pa, če se ne spomniš več?
Vse imam njene slike, pa tudi če se ne spomnim, se vse ne spomnim njene energije. A pa pogrešaš? Ja, včasih zelo. A tudi danes, recimo zdajle? Zakaj pa glih danes? Ja, ker si žalostna. Ne, to ni povezan s tem. S čem pa? A gre to za Martina? Kje pa tebi to? Ja, ne vem, zadnje čase ga ni več tako doma. Ja, trenutno ima veliko dela. Se veš, da je zdravnik in da zdrav veliko otrok. Poleg tega pa skosno nočni. Ej! Hey. Ja, tam smo. Okej, okay, pet naprej pa nač povedati. Okay. Prav, čau. A to ima zdaj tako, kakor takrat, ko je bil v Afriki. Ja, tako nekak. Gospodična, vi ste pa res vaš čas v vinogradu. Martin! Vse ima čist mešal. A ni bil Martin sam na nočni? Uh-huh. Zdaj se pa Nina obeša po njemu, kakor da je prišel iz Afrike. A je že jutro? 10 je. Kaj? A tako dolg sem spala. Ja, si točno to zdaj rabiš. Dolg spat, dober jest, veliko se smejat, pa biti čim bolj dobre volje, veš? Mami, zakaj me pa tako gledaš? Kako? Ja. Rada te mama, veš, doktor? Joj, mami, vem, ampak zdaj le zjutraj mi moraš to razlagati. Hotla sem ti samo povedati, se to lahko, ne? Mami, kaj je? Vidim, da se nekaj dogaja. Kaj ne bi se dogajalo? A se je Slavko že vrnil z izvidi? Vrnil. In? Kaj? In? Ja, no, so izvidi kaj pokazali. Ja, pokazali, seveda. Ja, kaj? Teka ti pa jaz ne moram povedati, Dora. Pa se kaj za Boga? Dora, obljubila sem ne vrtati vame, prav? Pa kaj je tako slabo? Nasprotno, Dora. Pa daj ne me strašiti, ali zakaj se tako obnašaš? Povej mi. Sploh nisem mogla spati do nas. Jaz tudi ne. Čak, a ti Daša ni povedala, da me bodo spustili? Ja, sam nisem verila do zadnjega trenutka. Tako, kakor zdaj, ko sem tukaj s tabo. Še zmer ne bodo verjeti. Se tudi nisem verjel, da me bodo spustili, ampak se veš, proti Daši niso imeli nobene možnosti. Sam še zmer ne razumem, kako so te lahko kratko odpeljali? Ne vem pač, kao osumljen sem bil in opravljali so svoje delo. Pa si ni važen, okej? Okay? Za nama je. A ti bojo dali mir? Ja, potem, ko so dojeli, da nijam jaz nač s tem, pa tudi dobili so nek dokaz. Kakšen dokaz? Ne vem, menda jim bo pomagal razkriti pravega storilca. Ja, samo upam, da potočim prej za nami. Ej, to je že za nama, okej? Okay? Konce. Dej, ne se hecat, no. Pa res? Prišel je k nam na piknik, pa nam je vse kruhke pojedel. Ja, ja, seveda. Vete, kdo je prišel? Martin. Otroka, peta, si prosim umit roke, kosilo. Vse so lepo skrbeli zate, ne? Ja, se vam bom vse povedal, sam najprej bi se stuširil. Ja, pet, pet, jaz bom reki za jest pripravila, prav? Super, super, lačen sem. Oh, Martin, samo da si doma. Ja. Smem postreš kakšno sladico mogoče? Bova, še kaj? Ni govora. Če bom še kaj pojedla, si jutri ne bom mogla za pet kostima. No, hvala. Vredem. Je v redu, pa ti pa lahko pokličem taksi, a ne? Kakšen kavalir si. Mm. Se vidi, da sem te dobro vzgojila. No,
Zdaj, ko si končno spoznal svoje napake, se lahko posvetiva tvoji prihodnosti, ja? Kaj pa, če pustiva to za naslednjič? Branko, glej, stranke sprašujejo po tebi. Zadnji čas je, da stvari spet spravimo v stare tire. Življenje ni sam frčanje z motorjem. Okej. Se ni, da imam kakšne druge načrte, samo... Le poslušaj svojo mamo, Branko. Noben te nima tako rad, kot jaz. Ne pozab tega. Ja, okej. Bom jaz kar poklical ta taksija, bro. No, kdo pa zdaj kliče? Halo? Živjo, Ines, tukaj majna sestra. Prosti, da motam. Lej, sploh ne vem, če ima smisel, da kličem. Ampak... Za Majo gre. Točno to. A se ti je mogoče kaj oglasila? Kaj veš o njej? Lej, doma imamo grozno situacijo. Noben ne ve, kje je. Jaz se pa zelo bojim, da si je kaj naredila. Ne, noč ne vem o njej, ker me ne pokliče. Jaz pa nje tudi ne. Odlož. Sploh je ne poslušaj. Maja je odrasla, no. Bo poskrbela zase, sem prepričan. Če se mi javi, ji sporočim, da vse zelo skrbi. V redu. Obljubam, da pridem kaj naokol. In če se mi javi, vam sporočim. Sam dvomam. Važi. Čau. Kaj je spet zakuhala? Mami, pozab to. Pravilno. To se naju ne tiče. Ti s tem socialnim problemom nimaš nič več skupnega. Uh-huh. In nimajo nobene pravice, da se vmešavajo v tvoje življenje. Ja, pa se ne. In zakaj te pa potem kliče? Mami, ne da se mi razlagati tega. A sem ti rekla, da sem v Filharmoniji srečala prodekana fakultete za farmacijo? Omenil mi je, da imajo eno prosto mesto na katedri. Ne bilo slabo, če bi ti dobil mesto asistenta, a? Kaj praviš? To se ne sliši slabo, ha? Kaj? Branko, a se sliši ali se ne sliši? Pa koga kličeš? Ja, taksi ti kličem, a ne? Greva. Pa zakaj se ti zdaj naenkrat tako mudi? Upam, da ne misliš iti spet nazaj k tej narkomanki. Brane, jaz ti tega ne dovolim. Mami, prosim, ne vmešavi se. Bom rešil tako, kar mislim, da je prav. Ja, halo? Ja, dobro dan, en taksi bi naročil. Ja. Sploh ne vem, če je bilo že kdaj tako pospravljen. A veš, da sem tudi predale pososala. Res? Mogoče bi pa jaz malo večkrat mogel ta pripor. Martin, iz takih stvari so ne hice. Ej, kaj so pa rekli glede prstnih odtisov? Nič mi niso povedali, ampak me to tudi iskreno ne zanima, tako da. Mene bi to na tvojem mestu zanimalo. Že samo zato, ker bi hotela garancijo za to, da te ne odpiljajo še enkrat. Ej, tega je za naju konc, okej? Okay? Upam, da ujamejo storilca, ker čeprav nisem fan Rebeke, take stvari treba kaznovati, okej? Okay? Okay. Videla sem jo. Lej, bilo je toliko grozen, izgledali je res, kada... Nina, če bodo za koga poskrbeli, bojo za njo. Naredili bodo vse, kar znajo, okej? Okej? Okej. Pa ti sem ti pripravila na mizi, imaš pa jih tijesto. Ojojo, pardon, prostite, nisem hodila. A, greš jest. Ampak najprej bi sladico. Ja, bravo. A veš, to je bil pa... Zamah vreden ministra. Vedel sem, da človek, ki ti ne bo dolg časa ostal na stranskem tiru. Vsak je svoje sreče kovač. In jaz lahko končno odidem od tukaj. In noben mu nam več sluga. Da moram sam paziti, da bom šel z ministrstva poln denarja.
Jaz bom pa pazila, da boš ta cilj dosegel in ne boš pozabil na me. Noč ne bom pozabil na te. Kaj spet ta tebi? Kaj, ta bi se pa kar družil z višjim slojem. Pa me ima maliga cena. Dobar dan, gospod Žigon. A ste prišel na golf? A se vam je stožil po gospodični Karin, kar me ne bi načudil. Danes se mi izjemoma toži po vas, gospod Petrič. Ha? S čim sem si pa to čas zaslužil? Rad bi z vami govoril o primarjki Rebeki Kern. Z mano? Kam pa je z njo? Bravo. Ravno to je bilo moje vprašanje. Lejte, če bi radi govorili z mano, me počakajte tam pri baru. To je privat golf klub in jaz sem ravno sred igre. Nimam časa čakati, da boste končno zadeli žogico. Ja, lahko. No, zdaj boste pa poklical moje tajnice in se bo dobila takrat, ko bom jaz imel prost termin. Jaz dam veliko na svoj prosti čas. V tem primeru pa vas prosim, da greste kar takoj z mano. A ste razumeli, da sem sred igre? A naj vas dam odpeljati? Bo! Garantiram vam, da boste za to dejanje odgovarjal. Tako jutri zjutraj bom podal kazensko ovadbo zoper vas zaradi zlorabe pooblastil. Kakor želite. Ampak najprej me morate pojasniti par reči. Pri nas, na postaji. Čudovito, ampak kje je zdaj ta norc? Ba je, da bo takoj. Vse se mu ni treba zaradi tega brit pa parfumirati, no. Ljubeče objema večiš koliko. Na. Ja, ampak Dora je že preveč živčna. Kaj je? Zakaj ste kar utihala? Zakaj pa ne bi kaj bilo? A z mamo ne smeva kdaj tudi molčati? Je odvisna od tega, o čem molčita. Ja, to je tudi res. Mm. Ker molčati se da o različnih zadevah, o vremenu, o nogometu, o politiki. O mojih izvidih. A te namer. O tem se sploh ne splača razbrala. A so tako slabi? Se poznaš, Slavka, kakšen vol je. Kaj? Zgubo jih je nekje na poti, a ne? Ja, ja, res, jo, jaz se res je tak sklerotičen bol. Veš kaj, tako čist lepo se mi jih nesu v roki in kar naenkrat švist mi jih veter potisne glih pod kolesa avtobusa. Ja. Sorče, dorče, vprost. Kaj, in potem za tem avtobusom so pa galopirali nosorogi, pa vozili za njimi še tanki. Ne verjamem ti niti ene besede. Prosim vaju, da mi prineseta moje izvide. Ne so še tako slabi, imam pravico vedeti resnico. Ja. Takoj. A jaz da sem val, hvala ti. Sam da veš, jaz sem bivol. Kaj ne bi pa druzga rekla, bivol, če sva pa Igorju obljubila, da bo on povedal Dori za nosečnost? Briga me, Igor. Če ne pride v 10 minutah, ji bom jaz to povedal osebno in basta. Ja, veš, da to imaš pa prav. Ne morava edo več postiti takole nervozne, no? 5 minut mu dam, 10 je tumač. Čist preveč. Ti tekne? Posod je lepo, ampak doma je pa najlepše. Babi, rečem ti, če bi mene zares zaprl, pol bi najbolj pogrešil tvoje cmoke. No, a sem ti rekla, da se ne deli norca iz tega. Zdaj se ne delam norca, no? Se bi tudi vas pogrešil tako malo. Daj, a ti dam še? Ali bi z Nino rajši šla? Kaj, mami, imaš kakšen predlog? Pa ne, no, daj. Ja. Daj nosiliš, da nisem tako miselna. Pa kaj? Joj, no. Joj, se bo čutim trapasto. Zakaj se pa tebi izkazovanje ljubezni zdi trapasto? Ja, zakaj? Ja, res, hvala vam za pojedino in ne morate vedeti, koliko sem vesel, da sem spet z vami. Joj, mi pa še bolj, daj. No, škaj, zdaj pa z Niniko hop, hop v sobo, pa tam hop, hop, ne? Ne, no. Ja, okay. Za vse bo še čas, ampak... Jaz moram zdaj iti. Ja, kako? Kaj? Vse si lihkar prišel? Ne, sam eno stvar moram še urediti. Ok? Ok.
Zlaci, da si prišel. Jaz sem bila že čisto upupana, sploh nisem vedela, na koga naj se obrnem. Laina, povedati mi moraš kaj več. Mislim, Maja, ne bi kar tako šla, a ne? Dobro vem, da je vedno dala veliko na mnenje velike sestre. Ja, velika sestra, ja. Ta velika sestra je velikrat majhna. Ne, povedati mi moraš, kaj se je zgodil. Skregali sva se. In to zlo. Kaj, kar tako, v zvezi s čim? Iz firme je zginil denar. In kaj ima Maja s tem? No, ta njen kolega Mišič ga je po vsej verjetnosti vzel in v celo zadevo je vpletil še Majo. Se pravi, se je vrnila med stare prijatelje. Bojim se res, da jo bo ta Mišič spet povlekel na dno. Lej, Maja je dosti stara, da ve, s kom se splača družiti, s kom ne. Lej, Brane, odkar sta se razšla, je Maja zgubila vso voljo in vso odločnost, da bi normalno zaživela. Skupaj s tabo je vse odšlo. Kaj ti hočeš reči, da sem jaz kriv? Ne, pa ne, čakaj, nisem hotela tega reči. Da sej, mogoče imaš prav. Ne vem, nisem hotel, da bi zaradi mene spet zapadla v težave. Rane, ne tega vzeti osebno. Ampak Majo moramo najti. Ti se kam odpravljaš? V takšnem stanju? V bolnico. Pa to že zdaj? Ja, rada bi si dala narediti vse možne preiskave in mogoče ne bo tako hudo. Aha, super, potem sta ti unedva že vse povedala. Čeprav sta prisegla, da bosta to novico prepustila meni. Ne, ker meni v tej hiši noben nič ne pove, ampak dojela pa sem vse. Rada bi še mnenje drugega zdravnika, da bom vedela, koliko časa mi je ostalo. Zakaj se nama to dogaja? Daj mi povej. Se bo vse v redu, no? Da bo vse mi boš stal ob strani, pa... Ja, seveda ti bom stal ob strani, ej. Vse bo v redu, do konca bom s tabo. Ampak, a ni že malo zgodaj za obolenco? Tukaj se znam stvari, ki bi jih rada še naredila preden. Pa da se boš imel česa spominjati. Čaki, Karibi, obisk groba Ivanovih starih staršev, vrniti knjige v mestno knjižnico. Ja. Enkrat sem si sposodila Hudo mravljico in je nikoli nisem vrnila, ker mi je bila tako zelo všeč. Nikoli. Igor, jaz sem otroke oropala za Hudo mravljico. Dora, a se moraš ti s temi bedarijami prav zdaj ukvarjati? Ja, moram. Zato, ker bi rada bila sprijaznjena in pomirjena, preden grem. V porodnišnico. Kaj? Kaj bi pa zdelala v porodnišnici? Je kaj? Rodila vendar. Najenega otroka. Čakaj, sama. Kaj pa pisala? V teh izvedih, a jaz nisem na smrt bolna. Ne, Lejo, ti si v pričakovanju. V tebi je en mejhen otroček. Men, otroček. Ja, tak, kaj fižovček mejhen. Noseča si, noseča sva. Zato sem ti te rože prinesel. Pet k men, bučka moja. Ljubim te. Jaz tudi tebe ljubim. Ja, vidi meni. Pazi na kolegico. Nič ne smije zvedeti. Robot idem tukaj, ampak zadeti se boš mogel pa kaj drugi. Pazi, zelo je močno. Zato ne vzeti vsega naenkrat. Pa če boš pripeljal še kakšnega kolega, ti dam popust. Tega imam še dost. Ajde. Aj bi kdo tukaj? Sam telefoniral sem. Nisem izdel čisto tako. Ej, v tej halici si res bomba. Njih je dost manj teh tvojih igrc.
Ti bi se pa tudi lahko na vsake toliko malo umil, še zdaj si svinski od pretepa. Dobro, dobro, se bom umil. Ja, ko končaš pa brisačo vrst stran, lahko pa tudi zažgeš. Zate, punči majči, si bom umil tudi zobe. Vam želim. Kaj pa ti delaš tukaj? Kdo te je poslal sem? Rajš ti meni povej, kaj ti delaš v moji ordinaciji. Kot novi primar imam vso pravico, da si izberem prostor tak, ki mi ustreza. Novi primar, no, to pa so besede. Sem mislil, da samo nadomeščaš. Teoretično nadomeščam, ja. Ampak praktično imam pa cel del pod sabo, tako da. No, to pa so dobre novice za vse bolnike, a ne? Jaz sem tukaj legalno, ampak ne vem, kaj počneš ti tukaj. Mislil sem, da boš za napad na gospod primariko odslužil lepo kazen. A, ne samo novi primari, ampak tudi preiskovalec in sodnik, ali kako? Pa kaj si, prišel sem delat sranje, ali kaj? Hočeš, da pokličem varnostnike, da te bodo postavili ven pred stavbo? Nobenega razloga niti pravice nimaš za to. Dobro veš, da nisem imel nic z napadom na Kernovo. In tudi še boljš veš, kako je bilo z mojim odpustom, a ne? Ma daj, daj, prost, daj, ne šopir. No, ti se nekaj šopir, dobro veš, kaj Kernova naredila in ti si pri tem pomagal. Prsila me je, lej, jaz nisem imel nič proti tem, kaj? Okej. Okay. V redu. No, potem imaš pa zdaj priložnost, da to popraviš. Kaj pravzaprav hočeš? Svojo službo. Hočem se vrniti na ta oddelek. Že vnaprej vam povem, da ne bom odgovarjal, če ne bo prisoten moj odvetnik. A veste, kaj pomeni, če nekdo brez veze zavlačuje kazenski postopek? Da nekaj skriva. Prosim, da me ne obtužujete, ker poznam svoje pravice. Jaz pa poznam vaše dolžnosti. Kaj hočete? Hočete res imeti probleme z mano? Samo, da mi dva danes ne sediva tukaj zaradi mojih, ampak zaradi vaših problemov. Kaj poskušate? Poznate Rebeko Kern? Jaz sem vam povedal, da ne bom odgovarjal, če ne bo prisoten moj odvetnik. Ja, to je pa ja čisto preprosto vprašanje. Zakaj rabite odvetnika? Poznate ali ne? To je jasno kot beli dan. Seveda jo poznam, se kaj pa tukaj narobe, a ne? Prav nič. To ni kaznivo. Daj si vejo, da hod v klub. Torej, da je hotila. Točno tako. In kdaj ste nazadnje videli gospodično? Pri vas v klubu ali pri njej doma? Pa kaj poskušate pri meni? Dobro, Rebeko Kern poznam. Tega ne morem trditi, ampak v njeno stanovanje pa nisem hodil. Ste prepričani o tem? 1000000%. Dajte mi zdaj za podpisati tist protokol ali pa zapisnik, da se me prvošali, pa nas videli. Hočete res imeti težave z mano? Mene zanima samo to, odkot so se vzeli v stanovanju Kernove, se pravi, na kraju zločina, vaši prstni vtisi. A me še zmeraj hočete prepričati, da niste nikoli bili pri Kernovi? Nisem vedel, da je gospod Roš umaknil pritožbo. No, zdaj veš. In nobene pravne ovire ni več, da ne bi mogel jutri nastopati na svoje staro delovno mesto v svoji ordinaciji, seveda. Ja, v primeru Roš mogoče ne. Ampak ne pozabi, da gospa primarika še vedno leži na intenzivni. Ampak jaz s tem nimam nič in policija bo to slej ko prej dokazala. Če se bo izkazala, da si res nedolžen, potem se bom s tabo mogoče še pripravljen pogovarjati. A bleferate, ali? V bistvu nimate nič v rokah, da bi me obremenila, ne? In pa sam čakate, da sem usrol, pa da bom kaj nepremišljenega rekel. Sled vaših prstnih otisov po tožilcu gotovo zadostovala. Zakaj ste šli tisti večer v njeno stanovanje? Ste jo hoteli ubiti ali je slučajno prišlo do prepira? Vas je sprovocirala? Ste znoreli, no. Jaz se nisem hotel ubiti.
A ste jo udarili? Ne. Kernove nisem naredil nič. Ja, odkot pa potem ti dokazi? Sodelujte, priznajte že vendar. Ah, tvoje včet, kaj pa misliš, da delaš? Kdo ti dovolj stikat po mojih stvarih? Daj to sam ti, kurba mala! Rekl si, da nače skriva, zakaj te bolj mod? Ker je moje, te nič ne briga. Daj sam! Sam! Sam te! Ej, kaj se pa tukaj dogaja? Meni treba dokazovat svoje nedožnosti. To bo zelo kmalo naredila policija. In bolj se bom vrnil. Pakiram. Se nimaš kam in... Niti predstavljati si ne moreš, da kje obstaja nekdo, ki mu ni vse en zame in bi me rad videl. Pa jaz ne morem biti v zapor, jaz se na novo postavljam življenje, no ne morete mi tega zasrati. Odpeljite gospoda bivšega župana Petriča v pripor. Ne, ne morete mi tega narediti. Au, au, Daj se mu pa mislila povedati, Nikol. Nikol mu ne bom povedala, zato ker ga ne mislim zgubiti. Žal mi je samo za Ivana. Ne mogu raven on nabasati na tako prasico, ka si ti.